Kadar sanjam, da me iščeš, napravim podrobno analizo vseh različic svojega imena, tvojega imena in jo drugo za drugim vtipkam v Google. Fotografije kronic v arboretumu, moj glas, ko prebira lezbično pesem, vonj cvetočih vrtnic v poletnem vetru, jaz snežinko v ušesu, resna pomagalka v jezikovnem svetu. To mi je všeč. Boš enkrat tudi ti vtipkal v Google svoje pravo ime, moje prvo ime. Boš videl, da sem zmogla po svoje, po mojem času, po mom satu.